Licitacija vrednejših sortimentov lesa je tako kot skoraj vsako leto presenetila vse. Za več kot 6000 hlodov se je zaprtimi kovertami potegovalo 52 kupcev iz 13 držav. Skupaj je bilo dano več kot 30.000 ponudb in rezultat, prodano je bilo skoraj vse. Tako kot vsa leta do sedaj je bil zmagovalec Gorski Javor Rebraš z rekordno ceno 23.800 evrov za kubični meter in skupno ceno za hlod 47.000 evrov. Kupec lahko lesu pričakuje dvojen vzorec, odtis reber in zavite strukture lesa. Zmagovalni hlod prihaja iz slovenskih državnih gozdov. Zelo dobro pa so se prodajale tudi druge drevesne vrste. Po skupnem prometu se je največ denarja obrnilo s hrastom gradnom –